Meditacija za ljubezen. Pozdravimo svoje bolno srce ter ponovno poiščimo ljubezen. Udobno se usedemo ali uležemo. Le prepustimo se tej vodeni meditaciji za ljubezen in zaupajmo ter uživajmo. Naredimo globok vdih in izdih ter nežno in počasi zapremo svoje oči. Vso svojo pozornost usmerimo le na dihanje. Globoko vdihnimo in izdihnimo ter ozavestimo vsak svoj vdih in izdih. Zavedajmo se vsakega svojega vdiha in vsakega svojega izdiha. Svoje telo poskušajmo čim bolj sprostiti in umiriti. Preprosto se le nasmejmo. Smejmo se. Nasmeh je spoznanje, da smo ljubljena duša. Bodimo hvaležni za ta čas, ki si ga ta trenutek podarjamo, ter ga namenjamo sebi. Začutimo vso udobje za ta trenutek. Zavedajmo se, da delamo nekaj dobrega za sebe. To je čas namenjen le nam. Začutimo udobje že zato, ker se sproščamo. Vdihnemo in izdihnemo vsako svojo celico. Vdihnemo in izdihnemo toplino. Vdihnemo in izdihnemo ljubezen. Vdihnemo in izdihnemo udobje. Vdihnemo in izdihnemo mir. Vdihnemo in izdihnemo radost. Vdihnemo in izdihnemo vse tisto, kar je dobro za nas. Vprašajmo se, kako osvoboditi, kako očistiti vse tisto, kar nam preprečuje, da bi imeli ljubezen v svojem življenju. Kaj je tisto, kar nam ta trenutek preprečuje, da bi bili ljubljeni, da bi bili srečni? Kaj je tisto, kar nam prepreči, da bi začutili in občutili
ljubezen. Preprosto tako, da se ne bomo več ozirali na to, da ne bomo več razmišljali o tem, da se ne bomo osredotočili oziroma fokusirali na to, zakaj nismo ljubljeni, zakaj ne čutimo ljubezni, zakaj ne živimo ljubezni. Videli bomo in čutili bomo vse svoje strahove, vse svoje bolečine, vse svoje blokade v zvezi z ljubeznijo, v zvezi s tem, da se nekomu predamo, da nekomu zaupamo. Občutili bomo svoje rane in bolečine. Čutili bomo strah, da nekomu zaupamo v smislu, da si rečemo: mislim, da se moram strinjati z nečim manjšim. Mislim, da ne obstaja popolna ljubezen. Mislim, da to ni zame, da to ni za nas. Nismo sigurni, da si mi to zaslužimo, da nismo dovolj dobri, da bi bili ljubljeni, da bi živeli ljubezen in podobno. Vse te podobne slabe misli, vsa ta stara prepričanja, ves ta strah, vse to zdaj ozavestimo. Zavedajmo se vsega tega slabega, kar mislimo o sebi in o ljubezni. Vse to zdaj poglejmo in se tega zavedajmo. Zdaj, ta trenutek, vse to jasno vidimo. Le recimo si, vidim vse to in ta trenutek se osvobajam vsega tega. Osvobajam se vseh teh slabih misli, vsega tega strahu, spuščam vse to. Spuščam vsa stara prepričanja, ki mi ne koristijo več. Ločujem se od vsega tega strahu, od vsega tega nezaupanja, vseh teh blokad, od vsega nepoznanega. To zdaj, v tem trenutku ni več pomembno. To zdaj ni več moje. To ni več naše. Tudi kadar imamo take slabe misli, kadar čutimo, da se ne počutimo v redu, da nam ni prijetno, niti to ni ta trenutek pomembno. Ta trenutek se le tega zavedajmo, ta trenutek vse to ozavestimo ter vedimo, da se vedno lahko ločimo od vsega tega, da se vedno lahko vsega tega osvobodimo. Nič od tega ni več pomembno. Vse to je naša preteklost. Vse to so naši slabi spomini. Vse to se nam je nekoč že zgodilo. In zakaj bi se zdaj v tem trenutku še vedno obremenjevali s tem? Zakaj bi še vedno živeli svojo preteklost? Zakaj bi svojo preteklost ponovno obudili,
če nam ni bila všeč? Zakaj bi o njej razmišljali, če nam ni več potrebno? Zakaj bi jo še vedno živeli, če ni več potrebno? Zakaj bi o njej sploh razmišljali, če nam ni všeč in si je ne želimo? Zakaj? Ozavestimo zdaj vse to. Vse to jasno vidimo. Zdaj pa vse to preprosto spustimo, da gre stran od nas, kajti mi vsega tega ne potrebujemo več. Zdaj v tem trenutku obračamo nov list svojega življenja. Zdaj v tem trenutku pišemo novo poglavje, pišemo novo zgodbo in to takšno, ki nam je všeč in si jo želimo živeti. Zato lahko zdaj vse to staro spustimo in se osvobodimo vsega tega, kar je bilo nekoč. Vseh teh slabih spominov, ki so se nam zgodili. Morda bo v začetku težko in neprijetno, vendar se zavedajmo, da imamo moč, da mi to zmoremo in znamo. Prav vsi to zmoremo in vsi to znamo, le odločiti se moramo tako. Zakaj bi še vedno živeli v svoji preteklosti? Zakaj bi še vedno mučili sami sebe? Zakaj bi igrali žrtev? Zakaj bi še vedno živeli življenje, ki nam ni všeč? V tem trenutku vidimo sebe, vidimo svoj ego, vidimo, kako smo prestrašeni in videti nemočni. Morda smo videti jezni, prizadeti, užaljeni, razočarani. Morda nas je strah, morda trpimo. To je le naš ego, ki ga lahko v tem trenutku nežno objamemo ter ga potolažimo. Le recimo, v redu je, vse je okej, prav tako, kot je. Če te je nekdo prizadel in užalil, je v redu, kajti ti si še vedno tu in dobro si. Le dihaj, dihaj, dihaj. Preprosto le objemimo sami sebe ter se oblijmo z vso ljubeznijo, ki je v nas samih. Vsi to zmoremo in znamo. Objemimo svoj ego, ljubimo svojo bolečino, ljubimo svoje strahove, ljubimo svoje nezaupanje in trpljenje. Zdaj, v tem trenutku, potolažimo sami sebe. Le objemimo se in se tolažimo. Vse je v redu.
varni smo in zaščiteni. Ko se tako objemamo in oblivamo z ljubeznijo, pravzaprav objemamo in zdravimo svoja čustva, svoje čustvene rane ter svojega notranjega otroka. In na ta način vidimo sami sebe kot brezpogojno ljubezen, kot nežnost, kot milino, kot brezpogojno srečo. Naš ego potrebuje to ljubezen, potrebuje to nežnost, potrebuje ta objem, potrebuje, da ga potolažimo. Dajmo sami sebi vse tisto, kar ta trenutek potrebujemo. Le mi sami vemo, kaj je vse to, kar potrebujemo. Dajmo si, ter se oblijmo z vso ljubeznijo. Vzemimo si čas, da izberemo sami sebe, ter si damo vse tisto, kar potrebujemo. Kajti mi sami smo najpomembnejši. Zavedajmo se tega. Morda ta trenutek sami sebe vidimo kot nemočnega otroka, ki prosi za ljubezen in naklonjenost svojih staršev. Morda se bomo videli v neki situaciji iz naše preteklosti, kako trpimo, kako smo razočarani in nemočni. Mogoče bomo videli sami sebe danes, v tem trenutku. Ni pomembno, vse je v redu, vse je prav tako, kot je. Le objemimo se in si recimo: ljubim se, sprejemam se kljub vsemu, sprejemam se kljub vsemu in se spoštujem. Sami sebe sprejemamo in sami sebe spoštujemo ter se oblivamo z ljubeznijo. Bodimo nežni do sebe, sami sebe sprejmimo prav takšne, kot smo v tem trenutku. Ne sodimo si ter se ne kritizirajmo. Sprejmimo sami sebe ter se imejmo brezpogojno radi. Cenimo se ter se spoštujmo. Zavedajmo se, da si zaslužimo le najboljše. Zavedajmo se, da smo ljubezen, da smo božanska duša. Zavedajmo se, da je prav, da smo ljubljeni in varni. Zavedajmo se, da si zaslužimo biti ljubljeni in sprejeti. Ko se bomo z vsem tem uskladili, ko bomo to občutili v svojem srcu, takrat se bo naša vibracija dvignila.
Takrat bomo v visoki vibraciji, vibraciji brez vseh odporov, vibraciji brez strahov, v vibraciji čiste ljubezni. Ko bomo dosegli to visoko vibracijo, takrat le sanjajmo, fantazirajmo o čemorkoli si želimo. Takrat, ko bomo na visoki vibraciji, se nam bo hitro izpolnilo vse tisto, o čemer bomo sanjali, vse tisto, o čemer bomo premišljevali, vse tisto, kar si bomo želeli. Če si želimo popolnega partnerja, le sanjajmo o tem. Sanjajmo o tem, kar si želimo. Sanjajmo in občutimo bližino s tem partnerjem. Sanjajmo o nežnosti, sanjajmo o spoštovanju, sanjajmo o zaupanju, sanjajmo o toplih in iskrenih objemih. Le sanjajmo, ter se popolnoma predajmo tem občutkom. In prišlo bo vse tisto k nam, vse tisto, kar si bomo želeli. Kdaj pa bo vse to prišlo? Prišlo bo točno takrat, ko bomo to resnično in iskreno občutili, ko se bomo s tem uskladili, brez najmanjšega odpora, brez vsakršnega strahu. Takrat, ko bomo s tem popolnoma usklajeni in v sebi vse to tudi iskreno občutili, takrat bomo pripravljeni in takrat se bo vse to tudi zgodilo v naši fizični realnosti. Zato le sanjajmo, vizualizirajmo ter se zahvaljujmo. Igrajmo se s svojimi fantazijami in vedimo, da nam je vse mogoče. Morda nam na misel pride še boljša ideja, še boljši občutki, še boljše slike, občutek brezpogojne ljubezni, občutek skupnosti, občutek pripadnosti, občutek celovitosti, občutek zaupanja, občutek popolne predaje, občutek odprtosti, občutek iskrenosti, karkoli nam pride na misel. Ko bomo vse to začutili, ko se bomo oblili z brezpogojno ljubeznijo, takrat nas nihče več ne more prizadeti oziroma raniti. Tudi takrat, ko se nam bodo morda za hip zrušila, v narekovaju, tla pod nogami in ne bomo sposobni vsega tega občutiti, takrat le globoko dihajmo ter se tudi takrat zavedajmo, da smo vedno združeni, da smo vedno trdno povezani v svoji duši, s svojim
izvorom. Vedno smo povezani v duši s svojim izvorom. Ne pozabimo, da vedno ostaja ljubezen. Brezpogojna ljubezen je vedno tu za nas. Vedno smo varni in ljubljeni. Za nas je vedno poskrbljeno. Tudi takrat, ko imamo občutek, da smo popolnoma sami, in tudi takrat, ko smo z drugimi, mi smo vedno ljubezen. Tudi takrat, ko ljudje prihajajo v naše življenje, in tudi takrat, ko ljudje odhajajo z našega življenja, mi vedno ostajamo ljubezen. Tudi takrat, ko je hudo, in tudi takrat, ko je veselo, mi smo še vedno ljubezen. Takrat, ko smo žalostni in nemočni, in tudi takrat, ko smo močni in polni energije, mi smo še vedno ljubezen. Zavedajmo se, da smo vedno odprti za ljubezen, ter da skozi nas vedno teče ljubezen. Smo veliki, hrabri ter popolnoma varni, vedno in vselej. Za čisto in pravo ljubezen potrebujemo pogum ter zaupanje, kajti ljubezen je popolna predaja. Ljubezni se je potrebno popolnoma predati ter ji brezpogojno zaupati, brez vsakršnega strahu in brez pomislekov. Ko smo tega sposobni, takrat začutimo ljubezen. In to je tako lepo, to je tako čudovit občutek. Dihati s polnimi pljuči, živeti s polnimi pljuči, ljubiti s polnimi pljuči ter s celim srcem. Popolnoma se prepustiti, brez da bi vedeli, kaj bo jutri. Brez da bi se obremenjevali, kaj bo jutri. Prepustiti se temu trenutku, prepustiti se temu trenutku tukaj in zdaj. Le nasmehnimo se sami sebi ter se zavedajmo in razumimo, da smo večna božanska ljubezen. Jaz sem večna božanska ljubezen. Ti si večna božanska ljubezen. Vsi mi smo večna božanska ljubezen. Zavedajmo se, da je vse že tukaj v nas samih. Razširimo zdaj ta občutek. Razširimo zdaj te dobre občutke v vsako svojo celico na našem telesu. Razširimo ta čudovit občutek v svojo okolico, na svoje bližnje. Razširimo ta občutek
v svoje sanje. Razširimo ta čudoviti občutek v svojo preteklost. Razširimo ta čudoviti občutek v svojo prihodnost. Razširimo ta čudoviti občutek vse povsod, ter se popolnoma predajmo tem občutku. Tako zelo nam je lepo. Tako srečni in hvaležni smo, ko se ponovno zavedamo ljubezni, ter ji popolnoma in brezpogojno zaupamo. Vsi mi si zaslužimo to. Srečno.